Dobro jutro. Moje ime je Marko in danes vas bom poskušal voditi skozi ta naš uvodni webinar, na katerem bi vam želel predstaviti vse neke osnovne funkcionalnosti samega našega sistema. Preden pa bi čisto konkretno začeli, pa bi vas prosil samo, če mi napišete v ta chat, če vidite sliko in če me slišite dobro. Odlično. Samo da se slišimo. Tako da bomo potem kar začeli. Zdaj, če boste imeli kakršnokoli vprašanja, dajte jih kar sproti napisati, da lahko čisto konkretno vam odgovorim na kakršnokoli vprašanje. Tako da to bi bilo super. Če smo pripravljeni, pa potem kar začnemo. Se pravi, aplikacija Intrix CRM je spletna aplikacija za spremljanje prodaje, spremljanje strank in upravljanje odnosov s strankami, se pravi, gre za CRM sistem. Tako da bi danes predstavili te osnovne module, ki jih imamo, bi pa kar na tem koraku želel poudariti, da zadeva je zelo prilagodljiva. In v sklopu nekega vašega prodajnega procesa, ko potekajo čisto neki različni pomeri, neke prodajne akcije in prodajni, se pravi, procesi, jih lahko podpremo v sklopu aplikacije. Danes bomo se pač osredotočili na ta proces tukaj, imejte pa vse skozi v mislih, da je zadevo možno prilagoditi. In če sedaj pogledam oziroma se sprehodim malo po teh zavihkih, ki jih tukaj vidite, mogoče še to, preden nadaljujem. Vsakdo se lahko prijavi na to demo aplikacijo, ki jo jaz danes tukaj kažem. To naredite enostavno na ta način, da greste na intrix.si in si tukaj potem registrirate brezplačen preizkus. In dobili boste preko maila dostop do aplikacije, te iste, ki jo jaz kažem danes, in prav tako bo možno si namestiti mobilno aplikacijo za to aplikacijo ali pa za na tablice. Tako da to imejte v mislih. Sedaj pa gremo kar na sam začetek. Se pravi, ko se prijavimo v aplikacijo, med podatki, ki so, bom rekel, ključnega pomena tukaj, vidimo podjetja, vidimo kontakte, vidimo priložnosti, vidimo aktivnosti, sestanke, e-pošta in recimo ti zavihki, ki so nekako najbolj vezani na prodajni del. Potem pa imamo še tudi v sklopu tega CRM Intrixa podprto projektno vodenje, to sta potem zavihka projekti in naloge, in pa potem tudi kakšne poprodajne zadeve, kot so reklamacije, je tukaj en osnovni modul noter, in pa potem za marketing, kampanje, in pa en splošen, bom rekel, modul dokumenti, kjer lahko hranite vso dokumentacijo, ki jo želite. Sedaj bi se čist na začetku osredotočil na pregled ene stranke, bodi si obstoječe, bodi si potencialne. In predstavljamo si, da želimo poiskati zadnje informacije v zvezi z eno stranko. Tukaj na levi strani, gledajte, imamo iskalnik, ko vpišemo noter nek naziv podjetja, ki ga iščemo, nam bo aplikacija avtomatsko in seveda, ko kliknemo na zadetek, nam aplikacija odpre kartico te stranke. In na kartici te stranke vidimo osnovne podatke, vidimo ostale podatke, vidimo finančne podatke, se pravi delno podatke iz Bizija, iz Bisnoda, lahko imamo podatke iz ERP-a. To pomeni, da te podatke pridobimo iz vašega zalednega sistema in jih tukaj prikazujemo. Potem imamo še zemljevid in vse to isto potem vidimo tudi na sami mobilni aplikaciji. In temu mi rečemo kartica stranke. Zdaj, če imamo mi pri vas narejeno integracijo z ERP-om, je potem ta zavihek seveda povezan z vašim zalednim sistemom. Od spodaj pa imamo potem kontakte, imamo priložnosti, imamo aktivnosti, sestanke, e-pošto, projekte in tako naprej. Se pravi, mi temu rečemo, da so to neki povezani zavihki, ne? Ker na tej kartici ptujske kleti imamo potem štiri kontakte, imamo dve priložnosti in tako naprej.
In vi v vsakem trenutku potem lahko vidite, ali imate z nekim obstoječim projektom, s obstoječim podjetjem odprtih kaj reklamacij. In vidite, aha, imamo eno reklamacijo, kjer je bil nek poškodovan izdelek in smo v obdelavi z njo, ne? Vidite, koliko dokumentov imate tukaj noter, ne? Vidite dejansko vse maile za to stranko na enem mestu. In tako naprej, ne? Se pravi, sestanke, aktivnosti, karkoli vi tukaj lahko vidite od spodaj. Tako da na ta način potem poiščemo recimo eno obstoječo stranko. Zdaj, kot naslednjo, kar bi vam želel pokazati, je, kako recimo vnesemo novo stranko. Novo stranko vnesemo na način, da kliknemo pač dodaj novo podjetje in tukaj napišemo naziv, bodisi davčno številko te stranke in avtomatsko jo dodamo preko bizi.si. To je seveda za slovenska podjetja, v primeru, da nimate, da delate s tujimi podjetji, pač je potrebno stranko ročno vnesti s temi podatki. Spet avtomatsko se nam iz Bizija napolnijo vsi ti podatki in zadevo samo z enim korakom stranimo. Tako. Zdaj bi vam želel kot naslednji korak pokazati recimo segmentacijo teh podjetij. Vi boste v vaši aplikaciji imeli v tem seznamu veliko število potencialnih podjetij in pa potem tudi obstoječih podjetij. Na kak način se ločijo? Ločimo jih na ta način, da vsako podjetje lahko mu dodate tip, ali je dobavitelj, ali je potencialno, ali je stranka. Teh opcij je seveda več in vi si lahko po meri to prilagajate sami. Recimo, da mene zanimajo vse stranke v našem podjetju. Kliknem na stranka, filtriraj in dobim seznam teh 11 podjetij. Ne? In to so recimo naše stranke. Če želim pa videti potencialne stranke, pa dam potem potencialno in spet poiščem potencialne stranke. Tukaj je možno potem uporabljati tudi preseke in pa izključevalne filtre, se pravi neko napredno filtriranje. Lahko filtrirate seveda po, ne vem, pomembne stranke, ki ste jih označili kot pomembne in so stranke označene. Potem na ta način dobimo spet nek ožji seznam strank, ne? Se pravi, dobimo tri stranke, ki ustrezajo tem kriterijem. Zdaj ponavadi mi uvedemo pri podjetjih tudi skrbništvo, kar pomeni, da za neko stranko neka oseba odgovorna. To je odvisno tudi od vašega prodajnega procesa, ampak načeloma je vedno tako, da je neka odgovorna oseba za določeno podjetje. In potem lahko potem skrbniku tudi normalno filtrirate podatke. In reče, mene zanimajo vsa tista podjetja, ki jih imam jaz in so to moja podjetja. Zdaj to, kar sem jaz zdaj tukaj na desni strani delal, je možno potem tukaj v teh mojih filtrih tudi uporabljati. Ne? Glejte, moji filtri so v bistvu shranjeni filtri. In tu imate vi že recimo pripravljene filtre. Aktivna podjetja, ki imajo aktivnosti v tekočem tednu, je nek filter pripravljen. Moja podjetja, kjer sem jaz skrbnik, je tudi pripravljen filter. Potem je to nek moj shranjen filter. Zdaj pa bomo enega novega naredili, da boste videli. In to, kar zdaj kažem, je možno potem narediti na vseh obstoječih zapisih. Recimo, da mene zanimajo samo moje stranke. In bom filtriral si stranke po, kjer sem skrbnik jaz, in bom tukaj dal odspodaj kljukice strani in filtriram in odpre se mi eno pop-up okno, kjer lahko napišem svoj filter in bom napisal moje stranke in bom to sranil. In to pomeni, da ne bom rabil več za ta filter hoditi v ta desni modul filtrov, ampak jih imam kar tu, vidite. Imamo brez filtra in potem moje stranke. In na ta način, bom rekel, naši obstoječi uporabniki si dajo po 10-20 takih shranjenih filtrov tukaj noter, da lahko dejansko potem res hitro z enim klikom dostopajo do podatkov. In to ne delate samo na podjetjih, to delate potem tudi na kontaktih in tako naprej, ne? Kjerkoli. Zdaj, če se postavim tudi na kontakte, pri kontaktih je tudi velikokrat potrebna segmentacija in na isti način, kot sem filtriral podjetja, lahko potem filtrirate kontakte,
S tem, da pač so tukaj podatki od kontakti, on kot kontaktnih oseb, se pravi funkcija v podjetju in tako naprej. Recimo, če bi želeli natiskati kuverte za nekega direktorja, za vse direktorje vaših strank, ne? Rečemo funkcija v podjetju, da lahko bi potem tudi po pomembnosti podjetja spet filtrirali po dejavnosti, po številu zaposlenih in tako naprej. To so podatki, ki so pri podjetju. In rečem, ok, filtriraj, gledaj, in dobim tri zapise. Zdaj, to je demo aplikacija, vi boste imeli 500 ali pa 1000 zapisov potem v bazi noter, ne? Gledaj, in označim te tri kontakte in tukaj imam možnost tiskanja naslovov. Kliknem na tiskanje naslovov, imam možnost izbirati nalepke ali kuverte, pa rečem, da imam pusto kuverto, Amerikanka, velikost pisave bom dal 11, tekst, test, da boste videli, kako se to izpiše. In potem lahko izberem tudi nek logotip, če ga imam, rečem, da se naj izpiše država in natisnem naslove. Avtomatsko, gledajte, se je zgeneriral en PDF, ki ima pač v tej obliki amerikanske kuverte izpisane naslove. To natisnete in že lahko pošljete kak dopis, karkoli vašim strankam. In to se seveda tudi uporablja za kakšne marketinške aktivnosti, ko koga povabljate na kakšne dogodke in podobno. Je pač možno to tiskanje naslovov uporabiti. Zdaj pri kontaktih bi rekel še mogoče tole, da tukaj je možnost tudi povezave z IP telefonijo. Pomeni, da če imate v vašem podjetju IP telefonijo in ste veliko v pisarnah, je možno potem tukaj s tebo povezati, da kliknete vi na telefonsko številko in se avtomatsko začne klic na centralo. Tako da isto potem seveda na mobitele, ne? To je ena od opcij tukaj, ki bi jo želel poudariti. Zdaj pa, če pa vas zanima, kaj se z določenim kontaktom dogaja, pa kliknete potem seveda podrobno na ta zapis in imamo potem vse informacije tukaj na enem mestu zbrane. Spet, koliko mailov se mi je bilo poslano, kakšne je imel aktivnosti in tako naprej. Se pravi, zdaj smo se malo pogovorili o bazi podatkov, se pravi o podjetjih in pa o kontaktih. Zdaj, velikokrat te podatke na začetku, ko zadevo uvajamo v podjetje, to integriramo, če pa ne, pa jih vsaj uvozimo iz vaših obstoječih nekih Excelovih tabelah. Zagotovo imate neke podatke že o svojih potencialnih in pa obstoječih strankah in to je vaša baza. Potem pa pridemo do podpore prodajnemu procesu. Tu bomo pa še sedaj šli čisto po vrsti. Jaz bom se sedaj bom rekel, da recimo, da to podjetje, ki jaz zdaj uporabljam to testno aplikacijo CRM, da recimo, da prodajamo izobraževalne dejavnosti. Tako bom pač rekel, da smo storitveno podjetje, ki prodajamo izobraževalne dejavnosti. In mene nekdo kontaktira, da bi želel, da v njihovem podjetju izvedem izobraževanje prodajne ekipe, karkoli. Glejte, v tem koraku, ko zaznate vi nek lid na trgu, bodi si je to preko spleta, preko spletnega obrazca, preko telefona, kjerkoli, se vpiše priložnost. In rečemo nova priložnost, ne? Povpraševanje za izobraževanje prodajnikov, karkoli, ne? Tukaj izberem podjetje, ki se za to zanima. Pa bom jaz zdaj izbral, recimo, da gre to za Hervis. Ni pa nujno, da bi bilo podjetje že v bazi, lahko bi ga potem dodal kot neko novo podjetje, ki še ga ni bilo. Izberem kontakt. Recimo, da mi je Mitja Bek rekel, da se bo odločil, da bo datum odločitve do konca novembra, zato ker bi v naslednjem letu potem radi s temi izobraževanji štartali. Tu imamo potem tipe prodajnih programov, se pravi, to so lahko vaši produkti, vaš portfelj produktov, sedaj noter to lahko sami administrirate in potem lahko točno poveste, kaj bomo zadevo prodali. Tukaj pa opis. Tu zdaj ne bom pisal, da ne zgubim časa. In v nadaljevanju ovrednotimo
okvirno vrednost posla. Recimo, da gre za posel, ki ga ocenjujemo za 3000 evrov, ker že poznamo glede na sam program, za kakšno zadevo gre. Potem imamo tukaj še eno funkcionalnost, da lahko ocenite verjetnost tega posla in se vam potem zračuna neka vrednost glede na verjetnost, da lahko izberete potem nek vir, od kje je ta priložnost prišla in lahko tukaj definirate spet različne vire, lahko rečete, da je to kampanja, spletni oglas, jaz bom recimo označil, da je bilo priporočilo. Spet, to je vse dinamično, kar sedaj delam in se prilagodi vašemu prodajnemu procesu. In statusi priložnosti so kvalificirana, priložnost poslana, ponudba v pogajanjih, uspešno in pa neuspešno. In sedaj pustimo kar kvalificirana priložnost, ker še nismo nobenega konkretnega koraka za to priložnost naredili. Tako, gledajte, ta priložnost se je opisala med vse priložnosti v tem sistemu, ne, v Intrixu. In sedaj spet na isti način lahko filtriramo vse te priložnosti. In če mene zanimajo samo moje priložnosti, ki so odprte, imam tukaj filter, kjer lahko kliknem moje odprte priložnosti in dobim samo te priložnosti, na katerih jaz sedaj delam. Lahko seveda gledam ostale zaposlene, kolikor imam pravice in tako naprej. In sedaj bom jaz za to priložnost si dodal neko aktivnost. Recimo, predstavljamo si scenarij. Nekdo me je poklical, mi je poslal mail in je na koncu maila napisal Mitja Bek, da ga naj pokličem glede teh informacij. In jaz tukaj sedaj ga grem poklicati, si odprem priložnost in midva in si označim, da je to prvi klic. In midva z Mitjom se pogovoriva glede dodatnih informacij. In jaz si potem tukaj zapišem, da se slišiva se naslednji teden, da se dogovoriva za sestanek po praznikih. Ne? To je recimo bi nek zaključek pogovora. In jaz ta klic zaključim in si dodam naslednjo aktivnost, ki je prav tako klic, in si napišem dogovori se za sestanek in si dam datum naslednje aktivnosti, ki je se pravi naslednji teden v ponedeljek ob 9. uri zjutraj. Tako in dobim se pravi in sem si zabeležil ta klic. Glejte, kaj se je sedaj naredilo. Ta klic, ki sem se jaz pogovarjal z njim, se je zaključil, je že zaključen, ker sem ga zaključil, hkrati sem si pa dodal v istem koraku naslednji klic, dogovori se za sestanek in ta sestanek me čaka, ta klic me čaka potem na urniku v ponedeljek. Avtomatsko se bo poslal opomnik mi takrat, če to želim, preko telefona, preko maila, kakorkoli pač imam to nastavljeno. To je recimo nek urnik prodajnika v tem tednu, danes je recimo četrtek, to so bile modro so klici, ne, zeleno so sestanki, rdeče so pa naloge. In to so recimo za neki aktualni klici. In gledajte, mi imamo ta klic tukaj noter, ki sem ga jaz zaključil. Se pravi, ta klic je tukaj zaključen in če se postavim na ponedeljek, me čaka ta klic, dogovori se za sestanek. Sedaj pride do tega, da se jaz dogovorim za sestanek. To lahko seveda potem tudi iz urnika, kar delam, ne? Ker tu imam aktivnosti in pa sestanke za vse, za vsa podjetja, za vse priložnosti, s katerimi jaz delam. In recimo pride ponedeljek 23. ob 9. uri jaz tega Mitja pokličem in midva se dogovoriva za sestanek. Ne? Tukaj se napišem, dogovorila, sva se za sestanek. Zaključim ta klic, ga zaključim, ta klic se prečrta, sem ga opravil in ker smo se midva dogovorila za sestanek v četrtek od 8. do 10. ure, si tukaj opišem kar sestanek, rečem
Storitev ponudbe. Tako, gledajte, ura že izpolnjena, izberem podjetje. Ne rečem, da je to Hervis. Izberem Mitja, s katerim sem na sestanku. Gledajte, lokacija se mi je izpisala. Lahko bi dodal tukaj več sodelavcev, če bi šli s katerimi sodelavci na sestanek. Recimo pa, da grem v tem primeru sam. In zadevo še se samo vežem na to priložnost, ki jo imamo. Tukaj lahko obvestim prisotne sodelavce, če dodajam nekomu drugemu sestanek, lahko obvestim prisotne kontakte, se pravi zunanjega tega Mitja in dodatno si še nastavim opomnik za vse sodelavce zame in pa ostale. In zadevo shranim in na ta način sem si planiral sestanek. In ta sestanek seveda pripada potem tej priložnosti in če sedaj se jaz vrnem na to našo priložnost. Sprej vi pač priklapljate potem med priložnostmi in pa med urnikom v sistemu, v Intrixu. In tukaj, gledajte, imamo sedaj na tej priložnosti imamo dve aktivnosti, obe sta zaključeni in imamo en sestanek. Ne? Tako da na ta način smo recimo zdaj vemo, v kateri fazi smo. Še vedno recimo to kvalificirana priložnost, ker še nismo naredili naslednjega koraka. Potem gremo mi na sestanek in na tem sestanku se dogovorimo, upišemo poročilo, karkoli se tukaj napiše in potem rečete, da morate pripraviti ponudbo, ne? Se pravi, na sestanku se dogovorite, da boste pripravili ponudbo. Sedaj ponudba, pri ponudbi je zadeva taka, da bodi si jo vi naredite v ERP-u, pa se potem to prenese v CRM avtomatsko, v tem primeru potrebujemo integracijo. Lahko jo naredite tudi znotraj sistema Intrix, če so tipske ponudbe, v tem primeru vam vklopimo en modul za izdelavo ponudb. Lahko pa jo enostavno ročno v Wordu naredite, v PDF pretvorite in jo potem pošljete k stranki. Na ta način, ko bom sedaj pokazal, se pravi, imamo potem, gledajte, na vsaki priložnosti imate en e-mail za povezavo in rečemo, kopiraj ta e-mail, se postavite v Outlook ali kamorkoli in pošljete recimo mail neki osebi in v skrito kopijo, da pač tega ta oseba ne vidi, date ta mail, ne? In tukaj napišete, da je to ponudba za izobraževanje in tukaj napišete vse noter, dodate priponke in vse to se bo avtomatsko potem preneslo v sistem. Čez minuto, vsako minuto ali dve mi potem pogledamo in boste zdaj videli, da bo ta e-pošta preletela tukaj čez nekaj časa noter. In v tem primeru smo mi poslali ponudbo in sedaj naredimo tole, da ta status, zdaj v tem primeru ga jaz bom ročno vklukal, lahko se to avtomatizira v sklopu vašega pač prodajnega procesa, mi damo status na poslana ponudba. S tem, ko smo naredili to, glede, se je avtomatsko kreirala nova naloga, preveri glede na daljnih korakov. To je pa neka follow-up aktivnost, ki se vedno zgenerira v tem primeru seveda 3 dni po poslani ponudbi. To pomeni, da se bo čez 3 dni na urniku pojavila in gledajte 23.10. točno čez 3 dni od danes. Ne? Vikende tukaj odštevamo, tako da v soboto, nedeljo ne generiramo teh aktivnosti. In gledajte, prodajnika že čaka tukaj neka nova, neka aktivnost, preveri glede na daljni korak. Če to ne more ponedeljek narediti, si bo prestavil na torek, ampak ve se, da on to mora narediti in tudi spodaj bo ta aktivnost tako dolgo nezaključena, dokler ne bo tega naredil. In na ta način vi izvajate nek prodajni proces. Se pravi aktivnosti, sestanke, lahko se ta zgodba zavrti, lahko se popravlja, lahko se nova ponudba da noter, lahko dajete različne dokumente pod to priložnost in vse z ciljem, da dejansko predstavite ta status v pogajanja in pa potem seveda, da je uspešno zaključena priložnost,
ali pa da je neuspešno zaključena priložnost. In če je neuspešno zaključena priložnost, lahko dodelite tudi vzrok neuspeha. To pomeni, da definirate, zakaj je bila ta priložnost neuspešna. Razlogi so lahko cena, konkurenca, nezaupanje, karkoli, vi si sami dajete te razloge tukaj note. Jaz bom pa sedaj recimo naredil, da je ta priložnost bila uspešna. In jo bom sranil, ne? Glejte, ta priložnost je uspešna. Tukaj že imamo zdaj tudi ta mail noter s ponudbo, ne? Se točno vidi potem ta vsebina tega maila. Imamo en sestanek, poročilo sestanka, imamo tri aktivnosti in follow-up aktivnost, ki smo recimo potem zaključili in tam so nam rekli, da nam potrjujejo naročilo. Sedaj na tem mestu se dejansko prodajni proces v tej aplikaciji, bom rekel, v tem modelu konča. Seveda, to je zelo veliko odvisno od vašega prodajnega procesa, na kak način imate vi organizirano prodajo in to mi skozi Intrix prilagodimo. Za nekaterim dodamo potem tudi en zavihek pred tem kot neke lide, ne? Se pravi, da se samo lidi zbirajo v enem prodajnem lijaku in se potem, ko se lid kvalificira, se komaj takrat naredi priložnost, ali to spremljate skozi priložnosti tako od začetka, kot sem jaz tukaj pokazal, se pravi različno. S obstoječimi strankami se večinoma uporabljajo potem samo nekaj aktivnosti, da si beležite neke aktivnosti, kdo jo mora poklicati glede česa, če se že dolgo niste slišali z neko stranko, da jo pokličete in tako naprej. Možno je tudi narediti avtomatske opomnike. Avtomatske opomnike v smislu, če določene stranke nismo kontaktirali več kot 3 mesece, naj se odgovorni osebi te stranke avtomatsko kreira aktivnost, pokliči, zakaj nismo že 3 mesece bili v stiku s to stranko. To so recimo neke zadeve, ki jih lahko naredimo. Ne? V kakšnih naprednih sistemih, bom rekel CRM-je, ki smo jih implementirali, smo tudi na promet že kreirali opomnike. Pomeni, da če je promet padel za 20, 30 ali 40% naročila, ne? Promet, s tem mislim, vrednost naročil, če je v zadnjem kvartalu padla napram prejšnjem, se avtomatsko pošlje odgovorni osebi, kaj se je zgodilo, ali mi je njim upadlo povpraševanje ali pa dejansko so se odločili za konkurenco. In ti zavihki, priložnosti, aktivnosti, sestanki, e-pošta, to so v bistvu nek prodajni proces, ne? Se pravi neka prodajna zgodba do sem nekje. Tako zdaj, če imate kako vprašanje na tem mestu, preden nadaljujem, dajte kar napisati, pa vam kar odgovorim. Ja, Miha ima vprašanje, kako je glede organizatorja in pa različnih aktivnosti na njem. Ja, Miha, gledajte, na organizatorju, se pravi, ni nujno, da imate samo te zadeve, kot so tukaj, aktivnosti, sestanki, naloge. Mi lahko na organizator damo tudi kakšne dogodke, če se bi ukvarjali s tem, lahko damo, veliko krat delamo tudi kakšne servise, montaže, če imate potem neko dejavnost, ki to zahteva, se pravi, prilagodljiv je. Ne? Ni za samo to in če vi recimo ne želite na organizatorju prikazovati sestanko in nalog, si to enostavno odstranite, in istočasno seveda na koledarju lahko gledate ostale filtre, se pravi, lahko pogledam jaz od Jureta koledar, od vse odsotnosti sodelavcev od najgrada vidim, se pravi, taka res ena odlična funkcionalnost tega koledarja, da si lahko na en ekran dam recimo vse sestanke prodajne ekipe in tako naprej. Ne? Teh možnosti je pač res veliko potem, ne? Še eno vprašanje od gospe Blanke, ali je mogoče kreirati ob določenih aktivnosti, ko se zaključijo obvezno nadaljevanje, torej odpre se nova aktivnost. Naprimer, ob zaključeni aktivnosti se dogovori za sestanek, se ob zaključku tega odpre nova. Ja, to so pravila, ki jih je možno nastaviti.
In zdaj se bom ravno v tem primeru navezal na to zgodbo. Recimo, da imamo mi zdaj to priložnost, ki smo jo zaključili, se pravi, povpraševanje za izobraževanje, bi lahko bilo avtomatsko nastavljeno pravilo, da če je priložnost uspešno zaključena, tako kot sem jaz tole naredil, shranil, in v tem trenutku bi se lahko avtomatsko kreiral nov projekt. Če imamo takšno dejavnost, se pravi, da se kreira nov projekt in se tukaj že napolnijo vsi podatki iz priložnosti, ki so pomembni za projekt, in se pravi, že imate dejansko pripravljeno zadevo za nadaljne izvedbeni del, ne, vašega posla. Se pravi, ponudba potrjena, avtomatsko se kreira izvedbeni projekt, določijo se potem tukaj projektna skupina, vodja projekta, statusi, do kdaj bomo to naredili in tako naprej. In potem lahko spremljate tudi to čist izvedbeno, kdaj boste šli stranki to, bom rekel, izvesti, zmontirati, karkoli pač, s čimerkoli se ukvarjate. In potem v tem projektnem modulu, tukaj sta zajeta potem ta projekti in pa naloge. Tem projektnem modulu je potem možno narediti to, da uporabljate projektni modul za bodisi interne zadeve, se pravi, da vi prenavljate vašo spletno stran, je to za vaš en projekt, kjer morate dejansko imeti neko projektno ekipo, potrebujete neke resurse za to, imate dejansko potem neke naloge, sestanke, spremljate lahko tudi porabo časa, prihodke, odhodke in seveda neko dokumentacijo v sistemu. In to je možno uporabljati, kot sem rekel, za interne zadeve, kot tudi za bom rekel, izvedbene projekte za stranke. Tako da to si potem lahko prilagodi, to lahko seveda potem prilagodimo vašemu specifičnemu procesu. Potem so tukaj še reklamacije. Pri reklamacijah je tako, da jih spet lahko dodelamo, možni so tudi kakšni izpisi. Velikokrat smo delali kakšno podporo za ISO standarde v smislu 8D reklamacijskih zapisnikov in tako naprej. Tako da reklamacija se potem normalno zavede, da jo opišete z nekimi podatki, zakaj gre, da je napačen izdelek, v kateri fazi je reklamacija, do kdaj mora biti popravljena, se pravi nek rok reklamacije, stranka, za katero se gre. Recimo bom dodal za Hervis isto, s katerim kontaktom, kontakt, ki je prijavil reklamacijo, je ta in zakaj se gre. Poslali smo jim napačni izdelek. In to potem avtomatsko zabeleženo pri tem podjetju. Vidi se, v kateri fazi je, in če pogledam, seveda, zdaj pod to podjetje, imam tukaj dve reklamaciji. Ena je zaključena, ta je pa sedaj bila sprejeta, ki sem jo opisal. In spet imate neko celo sliko, celostni pogled na vašo stranko. Naslednja zadeva, ki vam jo želim pokazati, so kampanje. Kampanje so marketinška zadeva in se danes bom rekel to kar precej ali pa zelo pogosto uporablja. Zdaj, eno je, da vi kampanje uporabite za vaše dogodke. Bodi si obiskujete sejme, bodi si imate kakšne svoje lastne dogodke in tako naprej. Vi lahko dejansko segmentirate vašo bazo in jo dodate na kampanjo. Rečete, pošli dodaj na kampanjo, ne? In tukaj izberete kampanjo in se potem vsi ti dodajo na kampanjo. Zdaj lahko to naredite masovno, tako bom sedaj to jaz naredil. Recimo, da dodam neke kontakte na kampanjo Sejem dom in so se vsi ti dodali na kampanjo. Lahko bi pa pomeril to delo enega po enega, ne? In če sedaj jaz pogledam en kontakt, vidim tukaj, v katere kampanje je on vključen. Uroš je vključen na sejem dom. To pomeni, da sem se jaz na sejmu dom z njim dobil in sva se pogovorila in mi je dal vizitko. In jaz vem, da smo ga takrat spoznali, takrat sem ga opisal. Lahko bi seveda potem to isto osebo srečal še na celjskem sejmu in bi si še tu zabeležil, kdaj na celjskem sejmu sem ga srečal.
Zdaj, to vam potem pomaga, da vi lahko segmentirate kontakte in rečete, ok, mene pa zanimajo vsi tisti, ki so bili vključeni na kampanjo Celjski sejem in potem izvedete neko akcijo. Pa bom zdaj dal tukaj recimo sejem dom, kjer imam več kontaktov. Tako in gledajte, dobim seznam vseh tistih, ki smo jih spoznali na sejem dom. Zdaj, tukaj je seveda možnih več zadev. Zdaj sem vam jaz pokazal recimo kampanje za nek fizični sejem, ne? Vi lahko zdaj rečete, ok, vsem tistim, ki smo jih srečali na sejmu dom, pa želimo zdaj poslati zahvalo. In to naredite na ta način, da kliknete tukaj pošlji v MailChimp. Morate pač uporabljati eno orodje za mailing, ne? Se pravi za pošiljanje masovne pošte. Mi imamo tukaj v tem primeru sedaj integracijo z MailChimpom in potem rečemo, na kateri seznam se naj to doda. To je čist test, kar vam sedaj jaz kažem, ne? Pač bom dodal na nek seznam in damo izbrane zapise. Vse zapise bom dal. In damo prenesi v MailChimp. To za nekaj časa traja, da se to naredi. In gledajte, vsi ti kontakti so se prenesli v MailChimp. In tam izvedete kampanjo. In tam potem na tej kampanji, ko jo izvedete, se pravi zdaj smo bili za kampanjo za sejem dom, izvedete pač vsebino, ki jo želite poslati, rečete, aha, to je za nek zahvalni mail, ga pošljete, mu date neko kupon za akcijo, karkoli, ne, in potem na tej kampanji nazaj dobite, boste videli, statistiko. To je, bom rekel, precej pomembno, da vi vidite, kdo od tistih kontaktov, ki ste jim vi poslali ta mailing, je dejansko odprl to pošto. Ne? Se pravi, in tukaj vidimo, da je Denis recimo v nekem obdobju 4-krat odprl to povezavo. In na katere linke so največkrat klikali, linki so ponavadi na vašo spletno stran potem. In če sedaj pogledamo še en kontakt, vi lahko potem tudi na ravni kontakta pogledate, gledajte, na ravni kontakta pogledate, tukaj imamo zavihek MailChimp in se vidi na ravni kontakta, kaj je on odprl, katere kampanje je on klikal in tako naprej. Ne? In to vam pa res dost pomaga recimo pri prodaji, ko se vi pogovarjate z nekom potencijalno stranko, pa vidite, ali je on sploh odprl vaš kateri mailing, ali ga ni, ali nič ne uporablja to. To je danes pač nekaj, kar se uporablja. Tako da jaz sem zdaj prišel skozi to, kar sem vam želel tukaj danes pokazati. Zdaj, dotaknil bi se še mogoče malo reportov, kjer lahko dejansko spremljate analitiko iz samega CRM sistema Intrix, s tem, da vidite tukaj vse aktivnosti, ki jih ima, recimo to je en primer poročila aktivnosti po uporabnikih. Potem imamo recimo poročila na priložnosti, kot so prodajni lijak, da se vidi, v katerih fazah je posamezna kvalificirana priložnost, pogajanja uspešno, neuspešno, poslana ponudba in tako naprej. Točno vidite, koliko priložnosti imate v katerih fazah. In sedaj, če je tu na vrhu prodajnega lijaka, bom rekel, veliko priložnosti, pa tukaj malo, proti koncu, ne, to pomeni, da je potrebno tu izboljšati proces, se pravi tukaj dati več poudarka na zaključevanje prodaje. Če pa vam zgoraj recimo lidov manjka, da jih imate malo, ne, pa potreba, da morate ojačati marketinške aktivnosti, da boste dobili več novih lidov, da jih boste lahko lepo po statusih obdelovali. Se pravi, poročil, kar se tiče prodaje, je zelo veliko, imate potem možnost pregledovanja priložnosti na različne načine, po vrednosti, po, bom rekel, virih, ne, od kje prihajajo, po verjetnosti, po mesecih in tako naprej. Tako da to si lahko v miru sami pogledate.
In kar je tu najbolj pomembno, da ta poročila seveda veliko krat kastomiziramo vašim potrebam. Recimo, tu je en primer poročila, kjer so aktivnosti po podjetjih in tu bi vam lahko dodelali to poročilo na ta način, da bi zraven tega, kjer kaže, koliko aktivnosti s posameznimi podjetji vi imate, da bi dodali še zraven znesek prometa, ki ga ustvarite s tem podjetjem. In potem bi hitro videli, da se z neko stranko, recimo s Ptujsko kletjo v tem primeru, ki ima 22 aktivnosti v zadnjem mesecu, prometa pa nič ali zelo malo, preveč ukvarjate se z njimi, med drugim pa mogoče tukaj z Sigmo, ne, pa imate samo eno aktivnost, pa bi tu zraven bila ogromna številka, ki vam skozi nekaj naročujejo ali pa so vzeli večjo število produktov. Se pravi, to so neke zadeve, ki jih potem skozi poročila vidite. Tako, jaz bi zdaj na tem mesto se ustavil, pa še sprejel kakšno vprašanje, če ga imate, to bi bilo super, zaradi tega, ker ne bi želel zdaj pregloboko iti v ta, bom rekel, v te podrobnosti. Jaz mislim, da sem vam pokazal te osnovne funkcionalnosti, ki sem vam jih želel, poudarek pa potem še enkrat na prilagoditvah. Če vi želite, da vam spremenimo kakršnokoli polje, relacijo, dodamo nov zavihek, modul za ponudbe, lahko to na precej enostaven način vam naredimo in zelo hitro. Tako da zdaj pa, če imate kakšno vprašanje. Do takrat bi vam mogoče pokazal samo še funkcionalnosti, ki dejansko jih Intrix ponuja, ne? Eno je od to, kar smo mi zdaj govorili, celovit pogled na stranke, potem podpora prodajnemu procesu, se pravi čist pomeri, to smo tudi pogledali, organiziranje prodajne ekipe s pomočjo koledarja, podpora marketinškim procesom, se pravi kampanje. Ja, zdaj premalo časa je bilo, da bi vam kazal mobilno aplikacijo, ampak mi imamo dejansko razvite mobilne native aplikacije za Android in pa iOS naprave, kar pomeni, da je čisto, bom rekel, taka native izkušnja in res zelo uporabna zadeva, veliko naših strank že sedaj to uporablja. Imamo tudi ločeno namenske webinarje, spletne seminarje, ki jih najdete na našem YouTube kanalu, ki so namenjeni samo mobilni izkušnji, se pravi mobilnim aplikacijam. In se gre tam skozi te zadeve, spremljanje servisnih in pa reklamacijskih zahtevkov. Tukaj je možno potem tudi vklapljati en planer, ki ga imamo za planiranje recimo nekih montaž servisov. Delovna tabla s ključnimi kazalniki, se pravi, to lahko prikažete več nekih reportov, poročil na enem ekranu. Projektnega vodenja smo se tudi na kratko dotaknili. Javno dostopne baze sem vam pokazal, se pravi, kako dela integracija z Bizi pa Bisnodom. Povezava z ERP-om. Tukaj je zadeva taka, da se pravi, je možno integracijo narediti na različnih primerih, ne, se pravi, na različnih sistemih. Tukaj je nekaj naštetih, s katerimi imamo mi povezavo postavljeno. Povezava z množično e-pošto in pa marketinško automatizacijo. Če uporabljate kakršnega okoli teh sistemov in seveda še kakšnega drugega, ki ga tukaj ni, ga je možno povezati z Intrixom. Povezava z IP telefonijo sem tudi omenil, se pravi, če bi želeli povezati vašo centralo z Intrixom. Z maili smo tudi zadevo pogledali, se pravi, povezava z e-pošto, na kak način deluje. To je tisto, kar sem vam rekel za planiranje resursov, se pravi virov, za montaže, servise, projekte, karkoli, lahko to uporabljate. Spletne strani je možno povezati z povpraševanjem, se pravi s priložnostjo. In pa Intrix ima pač en taki API, kar nam omogoča, da lahko se povezujemo z različnimi sistemi. Večjezična uporaba je samo je že, bom rekel, podprta v številnih jezikih, tako da to ni ovira. Kreiranje dinamičnih dokumentov. Tukaj imamo v misli, se pravi, kreiranje ponudb,
pogodb, česarkoli, napišete vi določene podatke in se avtomatsko zgenerira dokument, se pravi statične in pa dinamične podatke se skupaj povežejo, e-poštni in SMS opomniki, povezava z ostalimi koledarji in to jaz mislim, da to bolj kot ne vse. Zdaj, če ni vprašanj, se vam jaz zahvaljujem za pozornost. Posnetek vam bomo tudi poslali na vaš mail, ki ste ga, ko ste se prijavili na ta webinar. Spremljate nas še naprej potem. Izvajali bomo številne webinarje tudi v prihodnje za različne tematike. Imamo tudi potem webinarje ločene za obstoječe naročnike, se pravi, ko enkrat postanete naročnik, imamo tematske webinarje poglobljene, recimo kako se upravlja samo na organizatorju, kako se izdelujejo poročila, kako filtrirati podatke čisto tematsko usmerjene, tako da preko tega četa tukaj noter v aplikaciji lahko nas kontaktirate. Glejte, tu imamo eno funkcionalnost znotraj vsake aplikacije, da lahko takoj se povežete z nami in stopite stik z nami in vam odgovorimo na kakršnokoli vprašanje. Drugače nas pa lahko seveda tudi pokličete na objavljene telefonske številke. Hvala vam za čas, pa se vidimo prihodnjič. Lep dan še naprej.